Običajno pri teh mojih lokacijah tako, da je nevarno le eno križišče ali pa en zelo kratek odsek ceste. Tokratna črna točka je bistveno bolj kompleksna, ker je za začetek nevaren že 300-metrski odsek Šentjur-Mestinje. Potem je nevarno tole križišče, ker je zelo prometno in pa nevarno je še tamle česeno manjše križišče proti vasi Golobinjek. Enega pešca so tukaj že povozili, z leti pa se prometna varnost le še poslabšuje. Kar se tiče pešcev in kolesarjev, že veliko krat smo povedali, da ste za svojo varnost v prvi vrsti odgovorni sami. V večernih urah, ko je vidljivost slabša, nikakor ne nosite temnih oblačil, pač poskrbite, da boste vidni. Naloga nas, voznikov, je v bistvu zelo podobna. Predvidevajmo, da na cesti nismo sami in svojo hitrost prilagodimo razmeram. Na tem odseku je v zadnjih 10 letih prišlo do nesreče kar 75-krat, pri čemer ni izrazitega vzroka ali pa tipa nesreč. Ne morem reči, da je vedno kriva neprilagojena hitrost ali pa premehna varnost na razdalja. Ena mešanica vsega skupaj je, zato je treba biti še posebej pozoren. Glede na bližino polja morda je eden od razlogov tudi vključevanje traktorjev in ostalih počasnih vozil, zato so morda leta 2015 ukinili četrti krak križišča. Morda, vem pa ne. Poleg klasičnih ukrepov, torej postavitve dodatnih znakov in talnih napisov, ureditve prehoda za pešce in postavitve dodatnega ogledala, ki bo tamle zade pomagalo pri vključevanju, je dolgoročni plan tudi, no, ugenite krožišče, ja, upam, da ne bo prej leto 2028, da sem pa spet malo žlehta, ne, če malo sem pa lahko. Bliža se čas dopustov, kar se pozna tudi v guži pred Kulandijo v Novi Gorici. Nakupovalne vrečke so polne, vozički prav tako in vso to hrano in pijačo bo poleg osebne prtljage in ostalih rekvizitov treba varno pripeljati do dopustniškega cilja. Zanima me, če bi vi znali pravilno tole postaviti v avto, torej, če bi našli napake, ki sem jih namenoma naredil. V Festi je 6 predmetov, ki so ali slabo pritrjeni ali pa na takšnem mestu, da niso varni. Če bi voznik zaviral ali pa se celo zaletel, bi poleteli naprej. Me zanima, če bodo naši današnji testni zajčki našli. Ja, telefon. Kam ga bi dodala? V tale prostorček tukaj. Ok. Recimo ni pritrjen, ne? No, super, no, super. Prtljaga tukaj pač nima kaj delati, ker zna biti tudi nevarna. Kam pa jo dava? Prtljažnik recimo. Pa dežnik tukaj gore zna biti nevaren, flaša pod sedežem, ki se lahko tudi recimo zakotali dol. Tole vezno moč, ker v potovalnem prostoru bi se to premikalo med vožnjo. Ok, kam bi dala? V prtljažnik. Ok. Temle. Flaška, tudi ni glih varna. A vidite, kako hitro se stvari spregledajo. Telefon že sam po sebi preusmerja pozornost, kaj še ne takole na armaturni plošči. Dežnik tamle zadaj lahko ob zaviranju postane izstrelek, ki bo priletel naravnost v vaš vrat, plastenka pod sedežem pa poleti pod stopalke. Kako boste potem zavirali? Kovček takole na sedežu seveda ni ok, ker bo ob zaviranju poletel naprej in lahko koga poškoduje. Plato pijače nekako pritrdite ob klop, da med pospeševanjem ne zleze nazaj, med zaviranjem pa potem ne buta naprej. Seveda, tudi otroški sedež mora biti pravilno nameščen. Tale tokrat ni, namenoma. A je bila težka naloga tale s tovorom? Ni. Si vse... Sam premalo pozorna sem bila, tako. Naloga kot naloga je bila, mislim, da kar logična, no? Tako da treba zavarovati tovor. To je to, da se ne med zaviranjem premika. A ste, ko greste takole iz šopinga v Kulandiji, ste tudi tako pozorni, kam vso nakupljeno blago daste? Ja, sem, ker me moti, mislim, dobro, ok, nasedeš že včasih, ampak drhač pa, da bi mi rekel, pa tleh to pa ni. Pri tovoru si bil zelo spreten, ne?
A si tudi v svojem avtu toliko pozoren? Ja, v večino primerih sem. Sploh, če sem kakšno daljšo pot odpravil. Včasih ja, včasih ne. Nisem vedno. Ja, zaradi tega, ko uporabljam pač neko telefonsko aplikacijo, tudi zaradi vožnje in tako, in pač kot mlad voznik mi to pač pomaga, ja. Tudi takšne stvari lahko veliko pomenijo pri sami varnosti za volanom, zato jim posvetite malce več pozornosti. Naši volanovci so za svojo požrtvovalnost zopet dobili darilce in bone za Kulandijo, festa pa na svojega voznika, ki jo bo dobil za 3 mesece, še vedno čaka.